Hej, nov video je tukaj. Danes ti pokažem, kaj sem kupila oziroma naročila v About You outletu. Sem na Instagramu svojem že kazala, zaradi tega, ker je danes in jutri veljavna moja koda 10 Ninas, ampak samo na outlet velja. S tem, da sem na Instagramu pokazala samo en izdelek, ki sem ga kupila, ker sem tega dejansko obdržala. Sem pa naročila še par drugih stvari, ki vam pa jih pokažem v tem videu. Tam jih ni nihče videl. V glavnem, obdržala sem ta Hilfigero pullover, ne bom ga oblekla zaradi tega, ker je malo moker, ker sem ga vzela iz štrika za perilo. Tako da, napis Hilfiger ima, ti rokavi so mi všeč. V glavnem, ta je bil znižan iz 160 evrov na 80 evrov, ne vem sicer, koliko je to realna cena, ampak najbrž je. V glavnem, drugače pa čist navaden. Hudi, polovar, karkoli mi je pa všeč zaradi rokava, zaradi... V glavnem, v About You outletu se stvari menjujejo tedensko, dnevno, pa imate pač tiste ponudbe pol čisto omejene. Imate pa tudi omejene znamke. Nimate tistega klasičnega iskalnika, da bi lahko iskali, kar je mene malo motilo na začetku. Imate pa lepo ločeno, moški, ženski, otroci... Pač, to je ločeno. Se nevim, če sem se kaj pametnega vedela. Klient zgleda malo drugače vse skupaj. aboutyou-outlet.si imate spletno stran, lahko si pa naložite app. Pač, kaj vam je lažje, jaz ful lažje brskam po spletu. Aplikacij glede tega sploh nijem rada. V glavnem, vam pokažem zdaj par stvari, ki pa jih bom jaz poslala nazaj, ker mi pač niso bile ok. Ali pa sploh nevim, zakaj sem jih naročila. Naročila sem eno adidasovo jaknico, ki mi je sicer prav in sicer je super fina in fajn, ampak preveč jih imam. Ok, da ne bo ta video samo tako brezvezen, to je jakna. Super fina in fajn, ampak jaz jo nimam več kam dati. Drugače pa mislim, da je bila ta jakna 100 evrov pa znižana za 60%, tako da je bila na koncu 40, kar se mi zdi super deal, ampak ja, ne vem, zakaj sem jo naročila. V glavnem, ni pa slaba, je super sploh za ta čas. Pol imam Dorothy Perkins jopico, ampak ne vem. Ni to ravno moj stil. Prvo sem premala za to, drugo zgledam ko stara gospa v tej jopi, tako da... Tretjo mi je malo prevelika. Je pa velikost M, tako da. Včasih res ne vem, kaj mi je, ko nekaj stvari naročim. Ok, pol je ta majčka, ki je ful, ful lepa, res ful lepa. Meni so ful všeč rokavi, tako kot to delanje. In pride res, res lepo. Ampak ta del je tak ozek, da ne vem, kdo tu noter roko spravi. V bistvu se malo raztegne, kaj dosti ne. In me to tako tišči, da po mojem bi mi kri stavilo, če bi to imela ful dolgo oblečeno gor. Drugače je pa ful lepa. Znamke Dorothy Perkins, ampak če bo kdo to naročeval, tu je sicer dovolj široka, tu ni panike, ampak ta del, jaz ne vem, kaj mi je bilo, ampak ne vem. To recimo jaz dobim tako, ko bi moglo biti zgore na roki, dobim tu okrog roke, pa imam tu ful osko roko, tako da, I don't know, kaj mi je bilo. Vanem, ta gre na žalost nazaj, čeprav je res ful lepa, ampak ne vem. Kdo to spravi okrog roke tu zgore. Potem pa še ena majca, ta pa mi barva sploh ni bila všeč, tudi material mi ni preveč všeč, tudi všeč mi ni, ker je tu ful visoko gor delana, pa zdaj ravno, ko bo ful toplo, jaz ne bom nosila na pol puljev. To je to od mojega outlet nakupa. Evo, da sem vam na hitro pokazala, kaj sem naročila in kaj gre nazaj. Ene stvari še nisem pokazala in to je verižica. Sicer ne vem, zakaj sem to naročila, zaradi tega, ker verižic načeloma kaj dosti tudi ne nosim sploh. Takih, ne bom zarekla, počasti. Ne, ampak to je od
znamke Pisces. Ovo, to mi sploh ni všeč. Da vidim, če jo lahko sploh razvozila. Naj ne moram, ja še bolj sem jo zavozlala. Odlično, Nina, super ti gre. Tako zgleda. Mislim, da je Nina ravno kar videla, da še bo to nazaj poslala. Tako da. Mislim, da bi bilo boljše, če bi jaz bolj pametno nakupovala. V glavnem, brez problema lahko stvari vrnete, kot vidite, tako da, ja, probajte, vrnete. Obdržite, kar vam je všeč in je to to. V glavnem, izkoristite kodo 10 NINAS nad 50 evrov, About You Outlet in je to to. Hvala vsem, ki ste pogledali ta video, hvala vsem, ki delite video, hvala vsem, ki gledate, hvala vsem, ki ne preskakujete reklam. To je to. Lepo se imejte in se vidimo kmalu. Čau!